Доброе утро. Ага. Доброе утро, добрый пятник. Pozdravljeni. Če kdo tukaj z mano, bom zelo vesela, ker se spet javljam z računalnika. Če mi kdo sporoči, ali se vidimo in slišimo. Lahko mi sporočite v komentarje, ki vidim zdaj, da se mi tukaj desno prikazujejo. Ali se vidimo in slišimo, sprašujem. Zdaj mi kaže, da je nekdo že tukaj z mano, tako da bom ful vesela odziva. Ali je jasno in glasno? Nimam kje kakšnih slušalk priklopljenih. Mislim, da bi moralo biti. O, dobro jutro vsem skupaj. Moje ime je Tamara Mihalič, za tiste, ki me še ne poznate, in sem avtorica tele knjige Ata prebujanje v žensko esenco, katere naslov se tako lepo lesketa, če ga dobimo pod pravim kotom, ker je zlate barve. In to knjigo lahko dobite preko povezave v komentarjih. In za tiste pa, ki me že poznate in ki se hodite redno družiti z mano ob torkih in petkih, ko pripovedujem zgodbe, ful vam hvala in ful dobrodošli nazaj. Danes sem hotla povedati primarno zgodbo o Heleni Trojanski, ki je bila najlepša in najbolj osovražena ženska figura v grški mitologiji, ampak potem sem ugotovila, da bom rabila še malo preučiti to zgodbo, zato ker mi gre zelo počasi branje starogrških bajk oziroma antičnih bajk, ki sem si jo sposodila iz knjižnice, zato ker kot sem pisala ene, dva, tri dni nazaj, zdaj z novimi očmi je ful težko gledati stare stvari, ker opažajo vse sorte, ki je moteče, kar je moteče in kar ni ok. In govorim predvsem o mizoginiji, to je tisto, ne bom rekla prirojeno, prirojeno v pomenu, da je tako globoko zakoreninjeno v našo kulturo, da smo že rojeni vanj in za njim, ampak je privzgojeno definitivno. Ene 2000 let nazaj, še kaj prej. Tako da danes ne bo zgodbe o Heleni Trojanski, ampak povem eno zgodbo, ki mi vedno ful da. In v bistvu ravno preden sem se javila, sem jo poslušala, ker sem jo že povedala ene pol leta nazaj, mogoče kaj več. In to je zgodba o njej, ki je bila pripravljena narediti karkoli, ampak res karkoli, zato da bi šle stvari spet nazaj na staro, na stara pota, na tisto, kar je poznala. Pozabila pa je biti. In meni se zdi, da moramo vsi slišati to zgodbo, vsake toliko. Dobro jutro, ljuba Vesna, poklepa, da si tukaj. Danes govorim zgodbo o tigrovi trepalnici, za katero se mi zdi, da jo moramo vsake toliko slišati vsi, zato ker dostkrat skušamo izsiliti neko spremembo, in pač do spremembe ne pride, če nismo pripravljeni dati čas in prostor, zato da se stvari same ob svojem času umedijo. Zgodba se dogaja nekje v jugovzhodni Aziji, kjer so doma tigri. In tole zgodbo sem prvič slišala pri Clarissi Pinkoli Estes. Mislim, da v njeni knjigi Ženske, ki teče v zvokovi, zna biti pa tudi da v kakšni drugi. In gre takole. Nekoč je živela ena ženska in ta ženska se je poročila in zelo srečno se je poročila. Aha, zdaj pa sem že slišala, začela zdaj moj računalnik že se začel procesirati, tako da ga bom dvigala in upala, da se bo tole obneslo. Ok.
ker sem zadnjič opazila, da ko pripovedujem zgodbe na računalniku, jih moram držati malo krajše, ker mi zaenkrat še ne gre dobro, zato ker govorimo o vsem mogočem, ampak jih moram držati mal krajše, morajo biti, zato ker moj računalnik začne pol na koncu, ko sem poslušala zgodbo, je bilo ker se je tako moč v bobi, tako da bom poskušala tole zgodbo danes držati malo krajšo. In sicer, imamo žensko, ki se zaljubi v moškega, poročita se, zelo sta srečna, ful sta zaljubljena, lepo se razumete, vse je kot iz pravljice. Sta na medenih tednih, dokler v deželo ne pride vojna. In cesar je naročil, da morajo vsi moški, ki so se sposobni bojevati, iti v vojno. In tako se je zgodilo tudi z njenim možem. In sta se poslovila in je šel in ga leta ni bilo nazaj. In ta ženska je vsak dan se ga spominjala, molila zanj in prosila svoje vodstvo, da ne ji ga vrne. Zato, ker je tako hotla spet, želela si ga je nazaj in želela je, da pride nazaj seveda, ne? Živ in zdrav. Pogrešala je njuno življenje. In nekega dne se vojna potem konča, kot se to zgodi, in ta mož pride domov in ko je slišala, da prihaja, je popedenala vse, hišo je počistila, naredila jo je tako vabljivo, narazkuhala je vse njegove najljubše jedi in jih tako lepo porazporedila po mizi. Ona se je banjala in tuširala in oblekla, tako da se je počutila lepo, ker ga je hotla s tisto, hotla je mu je pripraviti prijetno dobrodošljico, tako da se bo počutil, nič se ni spremenilo vmes, med tem, kot je ni bilo dobrodošel nazaj v svoje staro življenje. Ampak ta mož, ko je prišel domov, ni bil več njen mož. In ne zato, ker bi se ločil, ampak zato, ker se je toliko spremenil v tem času, ko je bil v vojni. In vsi, ki smo ste preživeli vojno, veste, da to spusti posledice, ki jih samo čas pozdravi, ne? Ampak mož pride domov in vidi vso tisto hrano in ženske svoje žene sploh ne pogleda, nije mogo niti pogledati, tako čemerno gleda nekam v kot, tisto hrano zamahne, vse pade na tla in ko pride k njemu in ga vpraša, kaj je narobe, ji reče, pusti me pri miru. In se zavleče v en kot. In to je tudi vse, kar počne, se pravi, ostane v tistem kotu. In žena se ne vda tako zlahka, ne? Se ne vda tako zlahka in vsak dan skuša priti do njega, vsak dan se skuša z njim pogovarjati, kaj se je zgodilo, kaj je narobe, mu pripravlja njegovo najljubšo hrano, ga skuša na tisoč in en način vse proba. Zato, da bi ga privlekla nazaj, zato, da bi dobila svojega moža nazaj, zato, da bi ga spomnila, kakšen je bil prej, preden je prišel, preden je doživel vojno. Ne? In nič ne pomaga. In ko je že čist obupana, se tale naša ženska odloči, da bo šla k vaškemu zdravilcu. In gre tja in mu pove svojo zgodbo in pravi, moj mož, kar je prišel iz vojne, je nemogoč, sploh ga ne prepoznam več. Čemerno sedi v kotu, odganja me stran, nič ne je, nič. Jaz bi rada samo, da on pride nazaj. In pravi zdravilec posluša, pravi kima, ok. In pravi ženska, a imate kakšen napoj, ki mu ga lahko dam, zato da bo spet vse po starem, zato da bo se spomnil, kdo on v resnici je. Pa pravi zdravilec, ja, en napoj je, ki ga lahko zvarim, nimam ga zvarjenega, lahko ga zvarim, ampak mi manjka glavna sestavina, pa pravi ženska, to je najmanjši problem. Šla bom kamorkoli mi reče, ste res vse bom nabila, samo da dobim to sestavino, da mi daste ta napoj, da dobim svojega moža nazaj. Recite, karkoli. In pravi, in potem mi zdravilec pojasni, kaj in kako in kam mora iti, in kaj mora vzeti s sabo in kaj mora početi.
In ženska se res odpravi, skuha obilico dobre hrane, jo lično poveže v svojo culo in se odpravi na pot, na dolgo, dolgo, dolgo pot. In sledi navodilom tega zdravilca. In mora iti visoko, visoko v gore. Okay, se pravi, na skalah si opraska svoje bela kolena, veje ji potrgajo njen lep kimono, ampak ona se na to sploh ne ozira, ona gre sam naprej, zato ker ima tisti cilj pred sabo. Je tako. Ne? Ničesar drugega ne vidi in nič je ne bi v tem trenutku ustavilo. In pride na vrh gore, ko pride na vrh gore, začne snežiti. Niti to je ne moti. Najde si en prijeten kotiček, eno jamo, eno kotanjico in notri zaspi. In naslednjega jutra se malček razgleda naokoli in kot ji je bil zdravilec povedal, res v kratkem najde tigrovo jamo. In potem naredi točno tisto, kar je zdravilec rekel. In sicer na en tak ličen, lep, srebrn krožnik lepo postavi vse te stvari, ki jih je skuhala in pripravila za tigra in nese krožnik s hrano pred tigrovo votlino. Ne gre čist tik, ne, zato ker pač vseeno govorimo o tigru in je previdna, se pravi nekaj metrov stran od vhoda postavi tale krožnik in se skrije. In tigr kmalu pride, počekira, kaj se dogaja, opazi hrano, zadovoljno pogleda naokrog, nikogar ne vidi in hrano zadovoljno poje in gre ležet na sonce. In naslednjega dne ponovi vajo. S tem, da krožnik da malček bližje jami, ne? In še vedno se skrije za kamen. In tiger pride, poje, in gre ležati na sonce, zadovoljno si. In tako se zdaj ponavlja 6 dni. Ne? Zdravilec je rekel, da naj 7 dni to prakticira. Se pravi, 6 dni se to ponavlja. In sedmi dan, sedem, kaj je zelo pravljično število, ne? Sedmi dan pa ta ženska da še vse hrano, ki je ostalo na krožnik, in ga da, in krožnik da čisto blizu vhoda, se pravi, vsak dan ga je pomikala malo bližje. In zdaj je krožnik že tik ob vhodu in ona se ne skrije. Ne skrije se za skalo, malček se vseeno umakne, ampak se pa ne skrije. In tiger pride, zgleda, kot da je sploh ni opazil, poje hrano in gre ležet na sonce. Upala je, da jo bo on nagovoril, ampak zdaj pač mora ona pristopiti in prositi za tisto, kar želi. In nekako zbere pogum in gre do tigra, ima menca na začetku, ampak pravi: tiger, situacija je taka. Zdaj, en teden sem te hranila, ful sem se potrudila, da sem ti pripravila to hrano in z veseljem sem ti jo prinesla sem v goro in nekaj bi si želela tudi v zameno. In točno eno določeno stvar. Vidiš, moj mož je prišel pred kratkim iz vojne in je čist drugačen. In jaz si želim samo svojega moža nazaj. Samo želim si, da bi bile stvari, kakor so bile. In zdravilec mi lahko zvari en napoj, za katerega pa potrebujem eno tvojo trepalnico. A bi bil tako dober, da bi mi jo podaril? In pravi tiger: res je. Dobro si me hranila, ful sem užival v hrani, zelo sem bil zadovoljen, da mi ni bilo treba loviti vse te dni. Tako da mislim, da ti res lahko pomagam. In pravi, lahko mi iztrgaš eno trepalnico, ampak naredi to hitro. In ženska se približa in še malo približa in še malo približa in pride in potegne eno tigrovo trepalnico. In tiger ne reče nič, ker je bil pogumen. In ženska ima svojo trepalnico. In tiger ne reče več nič, gre ležet na sonce, ženska se mu zahvali, spakira in zdrvi dol zgore. In pride k zdravilcu, ni domov ne gre, gre direkt k zdravilcu in pravi: našla sem jo, tukaj je, dobila sem jo, zdaj mi lahko narediš napoj, prosim, takoj. In zdravilec vzame to trepalnico, si jo ogleda in pravi:
pravi, ja, res si jo našla. In jo vrže v ogen. Ženska, oh, kaj si ti, a se ti sploh zavedaš, koliko časa in energije in koliko strahu sem v resnici mogla premagati, da se je to zgodilo, kako si jo lahko vrgu stran, zdaj ne moramo narediti napoja. In pravi zdravilec, ja, to pa zato, ker ni nobenega napoja, ki bi ga lahko jaz naredil. Ljudje, ki grejo skozi težke stvari, rabijo samo čas in prostor. In ti pojdi zdaj domov k svojemu možu in mu dej točno tisto, kar si dala tigru. Kar si dajala tigru zdaj en teden dni. Se pravi, ne rini v njega, hrani ga, dajaj mu svojo ljubezen, ampak ne rini v njega, daj mu čas in prostor, zato da se vse stvari v njem umedijo. In to je zgodba o tigrovi trepalnici, ki nas uči o tem, da navkljub temu, da iz mnogih verov dobivamo, nas prepričujejo, da se vse da rešiti tako, ne, spravi mnogo stvari nas uči tale tigrova trepalnica in se mi zdi, da vsakič, ko sem jo povedala, izpostavim drugo stvar, ampak danes mi je najbolj padla ta, da vsaka stvar rabi svoj čas in prostor seveda, ne, se pravi, ni quick fixes, ne. In dan danes z vseh strani smo bombardirani s tem, ja, v treh dneh postani to, v treh dneh postani tak, v treh dneh zgubi, ne vem kaj. In ok, s tem, da tukaj se je treba vprašati, kako nasilno je nekaj, ne. Ona je najprej skušala nasilo izforsirati nekaj iz svojega moža, ne, da bi ratil spet tako, ker je bil porko svet, ne. In tukaj je še ena stvar, ki se mi zdi ful pomembna in o kateri sem ful razmišljala, kako rajši hodimo nazaj, se pravi, kako raje popravljamo stvari, kot pustimo, da se rodijo nove. Mislim, da je Steven Speaks, to je en gospod, ki vsake toliko, kaj preberem njegovega na Instagramu, Steven Speaks, je enkrat rekel, why are you trying so hard to fix what God is trying to replace? In se mi je zdelo, ja, ne, koliko smo, in to je naravno, naravno, absolutno, jaz imam 1000% sočutje do tega, ker se mi zdi, da še vedno obstaja tisti, mogoče privzgojen, mogoče je tudi naraven strah pred novim. Ne? Zadnjič sem prebrala, da vsi strahovi izvirajo iz strahu pred smrtjo. Ne? In kaj je smrt? Smrt je neznanka, ne vemo, kaj je v resnici. Ja, lahko neki verjamemo, lahko smo v neki prepričani, lahko se z nečim tolažimo, ampak v resnici ne vemo, ne, ker če rečem, da noben ni prišel nazaj, potem tega ne morem reči, ker tega ne verjamem, ampak nihče dejansko ne more povedati, kaj se zgodi po smrti. Ja, imamo near death experiences in tako naprej, ampak smrt ostaja glavna neznanka in strah pred smrtjo je, ne, in ba je, da ja, kakor sem rekla, iz tega strahu ba je, da prihajajo vsi strahovi, ne, in strah pred novim v resnici, če tako pogledamo, je strah pred smrtjo, ne? Se pravi, strah pred novim je strah pred neznanim, ne? In to je spet strah pred smrtjo. Tako da, ja, tale zgodba nas uči, kako si ponuditi čas in prostor med tistim izdihom. V našem primeru moramo mož izdihati vojno, ne, oziroma izdihuje vojno, ko pride nazaj. Kaj to pomeni? To pomeni, da predeluje, da žveči, da podoživlja vse te stvari, ki so se mu zgodile in
kako v čudovitih časih živimo, da lahko dobimo podporo za vse te stvari, da si lahko poiščemo podporo, ne? Da si lahko poiščemo terapevta, ki gre z nami, ki je bil treniran, da gre z nami skozi to obdobje, skozi ta proces, ne? Se pravi, izdihuje, kar se mu je zgodilo, in počasi bo začel vdihovati novo. Ja, ampak to ne bo tisto staro. Ne? Dejansko se ne more nikoli vrniti na tisto, kar je prej, na tisto, kar je bil prej. Ne? Zato, ker ja, lahko postane spet dobrovoljen, ja, lahko se spet nekako začnejo izražati tiste njegove lastnosti, ki jih ljudje radi vidijo oziroma radi čutijo. Ampak zdaj ima eno to stvar, ki jo je dal čez in ki ga je spremenila. In zaradi te stvari ne bo nikoli več enako gledal na svet. Ne? In zaradi tega, ker ne bo nikoli več enako gledal na svet, ne bo on nikoli več tak, kot je bil v resnici. Ne? Se pravi, kar skušam povedati je, da pa ne samo vojna, se pravi, vsaka stvar, ki se zgodi, vsaka težka preizkušnja, ne, tiste, ko bi jih najraje zaobšli in tiste, čez katere kolnemo še leta in leta potem, ali pa mogoče ne kolnemo, se pravi, ne izražamo na glas in navzven, ampak navznoter, predelujemo in tlačimo in tako naprej. Ne. Vse te izkušnje, v vseh teh izkušnjah je v bistvu zlata jama. Ne? In zato, da najdemo zlato, moramo iti dejansko v jamo. In to je to, kar imenujem, je beseda, ki sem jo hotela uporabiti, imenujem potovanje navznoter in navzdol. Se pravi, v jamo, za katero ugotovimo, da je zlata, in potem s tistimi darovi, zlatimi, naprej v življenje. In ta pavzica, ta tišina, to tišino ti ponujam jaz v potovanju v polnost, polnokrvna, s katerim začnemo 31. marca. Skupaj bomo preživele 7 tednov, to je mitopoetsko potovanje, kar pomeni, da se bomo učile skozi zgodbe. Zakaj? Zato, ker nam ni treba dejansko samim vsega doživeti. Sploh ženske v patriarhalni, mizoginistični družbi imamo tu v sebi, ma ne sploh ženske, mislim, da imamo kar vsi v bistvu, zdaj, če dobro pomislim, imamo tu v sebi, moramo vse sama. Zakaj? Ker se moram dokazovati. Zakaj? Ker mislim, da nisem dovolj dobra. Ne? In nikoli ne bom. In dejansko nam ni treba vsega sami doživeti. Ne? Mnoge stvari se lahko naučimo skozi zgodbe, ne? Ker zgodbe so tisto, kar povezuje ljudi, ne? Med sabo, s samim sabo, zato ker opazimo v sebi te različne dele, na katere smo mogoče že pozabili, oziroma ki se jih ne radi spomnimo, ali pa tudi tiste dele, ki se jih čisto zelo dobro zavedamo. In tudi z drugimi ljudmi, se pravi s temi, ki so mogoče ali pa mogoče tudi ne, že živeli te zgodbe, o katerih poslušamo, in z skupino žensk, to je skupinsko potovanje, se pravi skupino žensk, z žensk, ki bo delila svoje izkušnje, ki bodo prišle na površje ob poslušanju teh zgodb. Ne? Tako da čas in prostor je tisto, kar bo ponudilo potovanje v polnost. In čas in prostor ne, da nekaj drastično spremeniš na sebi, da postaneš boljša in bolj suha in bolj bogata in ne vem kaj. Spravi, nič ne bomo v resnici spreminjale aktivno, ampak začele se bomo zavedati vsega, kar je že tako fajn v nas. Ne? Se pravi, v bistvu gre za prisluškovanje sebi, bom rekla, ne neko aktivno spreminjanje, do this, do that, in tako naprej, ampak bo bolj potovanje navznoter in navzdol. Če te je to pritegnilo, če ti je to spregovorilo, potem je tvoj stolček na potovanju že zagotovo
že od nekdaj, bom rekla, rezerviran. Na potovanje se lahko prijaviš v linku, ki ga bom dala v opis, pa tudi spodi v komentar in si zelo dobrodošla. In se zelo veselim in jaz ne vidim nobenih komentarjev, tako da bom smaknila, da komentarjev ni. Če bi mi rad kdo sporočil, kako se kaj zgodba dotaknila, karkoli v resnici, karkoli je mogoče zgodba sprožila, bom zelo vesela, to lahko storite tukaj v komentarje. In hvala vsem za to, da ste bili z mano. In se vidimo v torek ob 8:30. Imejte lep petek. Mua. Čau.